A vaj je že kdo nategnil za 1. aprila? Ja, zelje mi je ravno nategnil. No, kaj si pa naredila? Ne, rekla sem mi sam, leta imam, ta imaš nekaj pa pogledala. Mislim, čisto tako. In ti si nasedla? Ja, ker se čist pozabila, da je 1. aprila. Ti nisem nobenega jest nesrana. Ja, pa ji boš vrnila za to? Ne. Ja, čez nek časa, ko bom malo pozabila. Za nas okay. Naslednja leta, ko bo 1. aprila. Ne še. Ne še? Pa se je že ful pozno. Ne. Nikoli, ali sam letos še ne. Ja, do polnoči imajo časa. A ja? Je... Uradno. Ja, če mi kdo želi nategniti. Ne še. Neč, spoh, danes. Ja, zdaj še jutro. Pa ni jutro. Skratka, ne. Pač jutranje kave. Zaenkrat se mi še ni zgodilo. Ok, pa tebe? Turčina. Ja, pa imate kaj v rezervi pripravljeno, da koga okoli prinesete, ali je to čisto tako navaden dan? To je zdala dore, da je. Ja, se vem. Ja, jaz čakam tudi nekaj spontan privlisk. Nijem pa nič tako spremljeno. A vas je že kdo nategnil za 1. aprila? In če še ne, zakaj ne? A, danes pazno, zatega, ker na 1. april, kukar je današnji datum, imam že od jutra do večera ves čas v planu, da je pač treba ahtati na to, kaj bi ja, reči. A tukaj si previdno, ali kaj? Ja, seveda. Noben mu ni ratel, da bi to nategnil. Je pa dobra zgodba, kako so v bistvu mojo punco dobili na foro. Ne? No, povej. Cel dan je pazila na to, da jo ne bi dobila. Ne? In, pa pa rečejo, klico je gospod Zajc, tu je številka, rekel je, da moraš nujno klicati nazaj. No, ona se vse napsihirala, da je pač, če je to en, s kjerim je imela pač predogovorjeno, da bojo eno lutkovno predstavo realizirala. Ne. Pokliče na številko in dobi halo, tukaj pa blagajna Zaloškega vrta. Ne. Glavnom pa je ugotovila, da so jo oranka. Kaka bedna fora, no? Bedna fora, ampak je nasedla, je bi ga. No prav, hvala. Kaj pa tebe? Je kdo danes? Zato, ker se mi zdi, da so dvorni norci izumrli.